take aktivnosti, kot jo ima slovenska vojska, se pravi na Počku. V prvi vrsti smo preventivno, se pravi, če prej do vžiga pri samem streljanju, da pač ta požar čim prej omejimo in pogasimo. Dom smo na požarnem varovanju, smo z dvemi vozili in upamo, da bo šlo srečno skozi. Zdravstveno skrbo pripadnikov Slovenske vojske na usposabljanju oziroma na vajah pri streljanju. Naša naloga je, da vzpostavimo zvezo z avioni in z našim nadrejenim poveljstvom. Da je poligon aktivn. Ondra bo za njim prišel tudi z bombaž, ampak pri tajem bo imel samo do ena. Reks to van, kvir to enter to drenč. Zero. Done. 515 meters northwest and back to orbit. How copy 9 line so far? How copy? Final, that's 0701 rocket.